Pri tej laboratorijski nalogi imamo dve šipci tukaj, katerih lomni količnik moramo izmeriti. Pri tej meritvi si ne bomo pomagali s popolnim odbojem, ampak z posebnim pojavom, s posebnim kotom, ki mu pravimo Brewsterjev kot. Poglejmo si najprej, kaj imamo še tukaj pri laboratorijski vaji. Imamo laser, helineon laser, ki je polariziran. Jaz lahko polarizacijo tega laserja menjujem s tem, ko zasukam sam laser. Imamo polarizator, ki nam še dodatno analizira lahko svetlobo, kako smo jo nastavili na laserju. Imamo držalo, v katero bom postavil moj merjenec, katerega lomni količnik želim izmeriti. In zaslonček tukaj na koncu tračnice in zaslon tukaj na samem zidu moje sobe. Tisto, kar moram narediti najprej, je, da pogledam, da je, in nekako tudi pomerim, da je ta tračnica, na kateri se cel poskus nahaja, usporedna z steno moje sobe, to sem že predhodno naredil. Zdaj pa, ko jaz nastavim tukaj polarizacijo, recimo tukaj zdaj nastavljam TE polarizacijo laserja in zavrtim tole mojo stekleno ploščico, vidim na steni odboj. Se pravi, ta odboj se mi jakost pravzaprav ne opazim, kaj je bistveno, da se bi mi spreminjala. In tudi tukaj prepuščen žarek, kjer se tudi jakost ne kaj dosti spreminja. Ko pa postavim tale laser v TM polarizacijo, seveda moram pri tem tudi popraviti polarizator, tako da dobim tukaj na zaslonu maksimum. Ja. Takrat opazim, da ta odbiti žarek, ki ga tamle opazujem na steni, je v tej skrajni legi zelo močen, v drugi skrajni legi tudi zelo močen, ampak vmes se mi pa oslabi in celo bi lahko rekli izgine. Seveda moram jaz tukaj še malo popraviti ta Brewsterjev kot. Evo, takole. Se pravi, jaz imam zdaj tukaj TM polarizacijo, žarek je prepuščen skozi steklo, ampak odboja pa v tej točki ni, pri tem kotu ni. Pri višjih kotih je, pri nižjih kotih je, ampak tukaj vmes pa izgine. In to točko, kjer izgine, si označim. Takole. In to, kar bom naredil, seveda, jaz hočem zdaj izmeriti Brewsterjev kot, ker na tej tračnici nimam kotomerja, si pomagam na ta način, da pomerim razdaljo od mojega merjenca do stene. To je zdaj le, da pogledam, da bom točno na žarku. To je zdaj 49,5 cm. Seveda moram biti pravokoten na steno. In potem iz te točke do tam, kjer je žarek izginil, še pomerim, kar je 20 cm. Iz te meritve trikotnika zdaj lahko izračunamo Brewsterjev kot in iz Brewsterjevega kota lahko izračunamo, koliko je lomni količnik tega našega vzorca steklene ploščice. Če zdaj postavim še drugi vzorec, takole, in to, kar ugotovim, je, da je minimum se premaknil za 1 cm bliže in iz tega lahko zdaj izračunam, koliko je protokolomni količnik te ploščice, ki jo imam zdaj v držalu.